Tretje vprašanje. Zanima me, kaj je vzrok temu, da so ljudje dolgo samski. In kaj je vzrok temu, da ti je dekle všeč, ji to poveš, greš ta ven, potem pa kar nekaj časa, več kot en teden, ne narediš nobenega koraka, stika, komunikacije, povabila. Je glede na to, da sta si dva všeč, dober potek, je to glede na to, da sta si dva všeč, dober potek, ali je na vidiku samo sabotaža ali kaj drugega. Glavni razlog, da je nekdo dolgo samski, je v bistvu neprimerna urejenost in neprimerna čustvena učinkovitost. Ker zdaj, če je oseba sama, je njegovo življenje, kar se čustvenih odnosov tiče, sprav odnosov med dvema osebama, manj kompleksno, kar pomeni, da ima oseba lahko nižjo čustveno učinkovitost in čustveno zrelost ter višjo senzorno-motorno amnezijo ali odtujenost, ter je lahko sama seboj. Seveda je to nenaravno stanje, sploh če traja dlje časa, oziroma če tukaj govorimo o kronični samskosti, je to vedno znak, da je nekaj kronično narobe v sposobnosti, kako ta oseba, ki je kronično samska, zna urejati ali vplivati na to, kakšne ima odnose z drugimi ljudmi in kako se odziva na vplive okolja na njo in kako ona sama lahko vpliva na druge. Zdaj, če so te vplivi nedorečeni, neprimerni, nezreli ali preveč otročji, se pravi, da govorimo o preveliki čustveni nerazvitosti, nezrelosti ali pa po drugi strani tudi preveliki resnosti in premočnem strahu pred sprostitvijo, o katerem sem že govoril prej pri prejšnjem vprašanju, potem taka oseba v bistvu se počuti bolje sama, seveda kratkoročno, kot pa da je v zvezi z nekom. In seveda kratkoročno na tak način živi bolje ali pa ne živi slabše, dolgoročno pa seveda s tem krši zakon časa in krši osnovno funkcijo človeka kot taka, in to je, da ima, ker je socialno bitje, da ima kvalitetne, primerne, dovolj globoke odnose z drugimi ljudmi, ne seveda z vsakim človekom, ampak da ustvari in da je sposoben ustvariti in obdržati ter nadgrajevati, izboljševati odnos z drugo osebo, kjer postopoma dviguje ta raven spoštovanja, razumevanja in sprejemanja, ter v bistvu imate vedno bolj globok medsebojni odnos, v katerem imate lahko vedno bolj globoka čustva, brez da bi zaradi globine čustev izgubila racionalen nadzor nad čustvi in da bi prevladalo iracionalno, oziroma da imata v iracionalnem delu svojega telesa stvari, ki so preveč negativne, da bi jih delila ali pa izrazila. In v takem primeru je samskost pač najbolj logičen in tudi smiseln kratkoročna rešitev, ker v bistvu ti nimaš celega kupa problemov, ki bi jih imel, če si z nekom. Seveda, po drugi strani pa, zaradi tega, ker si samski, ne moreš v bistvu razvijati svojo čustveno učinkovitost in pridobivati izkušnje, kako se odzivati na odrasel način, se pravi, da več problemov urediš, kot narediš v zvezi z drugo osebo, še posebej, če je ta nasprotnega spola, ker v bistvu biti v učinkoviti partnerski zvezi z osebo nasprotnega spola je težje, kot če si v partnerski zvezi z osebo istega spola, zaradi tega, ker nasprotni spol deluje po dosti drugačni logiki, se pravi, pri žensko vedenje je drugačno od moškega vedenja in obratno, zato se morata, če sta v zvezi moški in ženska, veliko bolj znati prilagajati en drugem in imeti višjo čustveno zrelost, kot jo pa imata se pravi, osebi istega spola v zvezi. Hkrati jim pa to seveda nudi tudi bistveno večji užitek oziroma zadovoljstvo, če imata delujočo zvezo, kjer znata pravočasno in pravilno določiti, kakšen problem imata, kaj se dogaja, kako to poimenovati, kje najdete rešitve, te rešitve izvesti in jih speljati do konca,
tako da problem v bistvu urejujeta in na tak način, če delujeta v skupnem delovanju, v bistvu v partnerski zvezi ali družinski zvezi, pride tudi do veliko bolj učinkovite sposobnosti urejanja problemov in s tem bolj, ko znata probleme učinkovito urediti, vsak po svoje ali skupaj, pride do tega, da se manj bojita prihodnosti in da sta v bistvu tudi, ko so stvari primerno urejene, lahko sproščena in da v tej sproščenosti, ki jo imata en do drugega, ne pride do izražanja negativnega vedenja ali negativnih vplivov v iracionalnem delu, v tem potlačenem delu, tako da lahko tudi, ko se sprostita, ko imata mehko telo, tenko kožo, ko sta skupaj doma na koncu dneva in podobno, da v bistvu ne pride do zlorab teh tenke kože, do zlorab zaupanja, do zlorab močnih čustev, ki pa potem seveda uničita ali pa omejita medsebojno zaupanje in peljeta v bistvu manj kvaliteten partnerski odnos. In zdaj, če je oseba samska, to je recimo sem imel tudi na programu za izboljšanje partnerske zveze, ki je bil letos decembra, se jasno vidi, da je v tem primeru polno določenih odvisnih odzivov, ki jih ima ta oseba v podzavesti, ki izvirajo predvsem iz nekvalitetne partnerske zveze njunih staršev, se pravi zveze, v kateri je ta oseba kot otrok rasla in se učila, kakšen je odnos med moškim in žensko, in če ta odnos ni bil učinkovit ali pa delujoč ali pa obstajal samo zaradi pritiska družbe, tako finančnega ali pa vedenjskega oziroma družbenih norm, da sta starša bila skupaj zaradi drugih interesov, ne zaradi tega, ker bi v bistvu se znala dovolj dobro čutiti, dovolj dobro povezovati, tudi kvalitetno skregati, ko imate razlike v mišljenjih in potem najdete boljšo pot. Tak otrok, ko odraste, če izhaja iz toksičnega okolja, čeprav ga definira kot normalnega in ga je sprejel kot pač to je normalno vedenje, nima na podzavestni ravni primernih vzorcev in primerne čustvene zrelosti za kvaliteten odnos z drugo osebo in potem v bistvu ugotovi, da mu je, kar je seveda tudi resnično, boljš biti sam. In v takem primeru, kar je seveda kratkoročna dobra rešitev, dolgoročno se pa izkaže za vedno slabšo rešitev, predvsem zato, ker moško telo potrebuje žensko telo in žensko energijo, žensko telo pa potrebuje moško telo in moško energijo, seveda pod pogojem, da en in drug znata svoje moško pa žensko vedenje zrelo uporabljati, letom primerno, in da ne pride do zlorab moškega in ženskega vedenja, ki je pa v bistvu v večini partnerskih zvez danes prevladujoče in zaradi tega so tudi partnerske zveze preveč plitke, še posebej zaradi problema, ki je danes izredno pereč, in to je, da če hočeš imeti dober partnerski odnos, mu moraš nameniti primerno količino časa in pozornosti, česar pa danes primanjkuje tako na področju časa kot na področju pozornosti, in zaradi tega niti ne želiš ali pa ne znaš imeti, ali se ti pa upira, čeprav ne veš točno zakaj, na telesni ravni imeti bolj globok ali pa bolj poglobljen partnerski odnos, kjer pride do močnejših čustev in posledično, če je odgovorno vedenje vezano na močnejša čustva, tanke kože med njima, takrat, ko je to primerno, kar pa vodi v dolgoročno učinkovit partnerski odnos. In če tega ni, pride do tega, da je oseba samska, ker v bistvu drugače niti dolgoročno ne more biti, oziroma če neprimerna čustvena zrelost in čustvena učinkovitost, oseba zaradi nezmožnosti imeti učinkovit partnerski odnos v bistvu postane ranjena, zagrenjena, ima dovolj slabih izkušenj s partnerskimi odnosi in potem v bistvu spozna, da je boljš biti sama, kot pa z nekom drugim. In tudi to, da en teden potem ne narediš nič, kljub temu, da ti je dekle všeč, je tukaj v bistvu premalo samozaupanja, premalo
moška stran, premalo močno moško vedenje in dvom v to, kaj delam in kam to pelje. Lahko je pa tudi, kar se pogosto najde, da odrasel otrok v bistvu potem skozi svoje osebno ljubezensko življenje izživi ali živi tisto, kar so njegovi starši želeli, pa tega niso naredili. Se pravi, mama si ni hotela biti poročena, ni se videla v tem ali pa mogla zaradi poroke ali pa veze z moškim se odpovedati svojim načrtom, svojim sanjam, svojim ciljem, ali pa moški obratno, in potem sta v tem, ko sta bila starša temu otroku, v bistvu je lahko otrok v njunih telesih in v njunem vedenju čutil, da bi bila velikokrat samska, da bi bilo njihovo življenje lepše, če bi bila samska, ampak se tega zaradi različnih pritiskov in navad, sploh v preteklosti, pač nista odločila in sta ostala skupaj, čeprav na telesno podzavestni ravni tega nista želela, in potem otrok v bistvu dobi referenco, da je bolje biti sam in da je normalno biti sam, in potem v bistvu to tudi naredi, ter s tem v bistvu dokonča tisto, kar oče ali mati nista mogla doseči.